Koprski policisti so med poostrenim nadzorom zasegli že več tisoč petard, med drugim kar 2100 trgovini živili, so minuli teden povedali na novinarski konferenci v Postojni, kjer so predstavili nekaj zasegov pirotehnike, obenem pa opozorili na posledice, ki nas lahko doletijo zaradi nepravilne uporabe. Torej vstopamo v ta novoletni čas, ko se prične tudi uporaba različnih pirotehničnih izdelkov. Policija že v začetku decembra, marsikdaj pa tudi prej, nameni veliko pozornosti in aktivnosti preventivnim dejavnostim. Veliko smo prisotni v šolah, predvsem osnovnih šolah, kjer otroke in seveda tudi učitelje opozarjamo na nevarnosti uporabe pirotehničnih izdelkov in torej varno uporabo le-teh, če se uporabi ni mogoče izogniti. Seveda pa smo zdaj vstopamo tudi v čas, ko povečamo našo represivno dejavnost in torej dejavnost, ki je usmerjena v odkrivanje prekrškov in kaznivih dejanj povezanih z pirotehničnimi izdelki. Kot vedno pogosto opozarjamo, bi ponovil tudi danes, da je uporaba pirotehničnih izdelkov, katerih glavni učinek je pok, torej petarde. Uporaba teh petard je dovoljena le med 26. decembrom in 1. januarjem, prodaja pa torej šele od jutri, od 19. decembra pa do 31. decembra. Tudi v tem času je seveda veljajo omejitve uporabe teh petard in sicer jih je prepovedano uporabljati v strnjenih stanovanjskih naseljih, v zaprtih zgradbah in drugih prostorih, v bližini bolnišnic, v prevoznih sredstvih za potniški promet in pa na vseh površinah, kjer potekajo javni shodi in prireditve. Torej, uporaba teh pirotehničnih izdelkov je seveda nevarna za ljudi, pa tudi za živali in pa pogosto se dogaja tudi, da prihaja do poškodovanj različne lastnine in predmetov. Letos smo kar nekaj aktivnosti usmerili tudi v represivno delovanje, torej v odkrivanje prekrškov in kaznivih dejanj. Tako smo pretekli teden v četrtek 12. decembra so policisti policijske postaje Sežana prišli do informacij, da se v eni od trgovin vrši prodaja teh izdelkov. Te informacije so kazale tudi na to, da prodajalec, ta prodajalna nima dovoljenja za prodajo teh izdelkov. Ko so zbrali dovolj teh obvestil in dokazov, smo obvestili Tržni inšpektorat Republike Slovenije, ki je na kraj takoj poslal inšpektorja in je na to upravil ta inšpekcijski nadzor prodajalne in zasegel tudi večjo količino teh pirotehničnih izdelkov, torej petard. Zgolj čez 2 uri smo do podobnih informacij prišli tudi na območju policijske postaje Postojna, kjer so potem inšpektori prav tako upravili nadzor. Smo pa potem naslednji dan, torej v petek 13. 12. tudi na območju Izole ugotovili, da se v eni od manjših prodajaln za živili izvaja prodaja teh petard in celo ugotovili, da je te petarde kupil 9-letni otrok. Policisti so potem v trgovini tudi zasegli 2100 teh pirotehničnih izdelkov, petard, in bomo na pristojni organ, torej inšpekcijo Republike Slovenije za notranje zadeve, podali tudi predlog za uvedbo postopka zaradi večjih prekrškov. Koprski policisti so med poostrenimi nadzori s tržno inšpekcijo odkrili kar nekaj nepravilnosti pri prodaji pirotehnike v različnih prodajalnah. Tudi v Postojni. V obeh primerih smo ugotovili, da prodajalec za to prodajo ni imel ustreznega dovoljenja in ker seveda
zato nas povlašča tudi zakon in pa šlo je za pirotehnične izdelke, šlo je za izdelke z eksplozivnimi snovmi, smo te izdelke tudi zasegli in pa prodajalcu na obeh lokacijah izdali prepoved prometa s pirotehničnimi sredstvi, dokler si ne pridobi ustreznega dovoljenja. V Postojni so pred kratkim obravnavali odmevno detonacijo, ko je nekdo vrgal močno pirotehnično sredstvo v smetnjak in tako poškodoval knjižnico Bena Zupančiča. Tu je šlo za močnejše pirotehnično sredstvo, katerega neznanec vrgal v koš za smeti. Koš je potem povzročil dodatno materialno škodo na steklih knjižnice. Kriminalisti in policisti smo upravili ogled kraja kaznivega dejanja. Tu gre za kaznivo dejanje poškodovanja tuje stvari. Za enkrat bomo zoper neznanega storilca podali kazensko ovadbo, bomo pa tudi zbiranje obvestil nadaljevali. Smo upravili tudi eno hišno preiskavo v zvezi iskanja pirotehničnih izdelkov. Pri sami preiskavi po odredbi sodišča teh predmetov oziroma pirotehničnih izdelkov nismo najdli in nismo niti zasegli. Zdaj tu lahko špekuliramo, ali so že predmete bili prodani oziroma so jih že porabili. Posledice nepravilne, objestne in pretirane uporabe pirotehnike je predstavila doktorica Sandra Tušar iz Splošne bolnišnice Izola z oddelka za kirurgijo. Najpogostejše poškodbe pri uporabi pirotehnike so poškodbe glave, oči in rok, pa tudi raztrganine, opekline in celo amputacije. Na srečo v zadnjih dveh letih nismo v bolnišnici imeli hujših poškodb. Pred tem pa je bilo ponavadi kakšni do dve hujši poškodbi in pa več lažjih poškodb. Hujše poškodbe ponavadi moramo iz bolnišnice Izola poslati v Univerzitetni klinični center v Ljubljano za dokončno oskrbo na plastično kirurgijo zaradi opeklin ali pa dokončnih oskrb po kakšnih težjih amputacijah.